Danes smo predstavili predstavnikom gospodarstva 3 sklope ukrepov, ki jih bo vlada potrjevala naslednji teden. Gre za ukrepe na eni strani, kako določiti referenčne cene, ki so dejansko danes problem v celi Evropi, tako na plinu kot na električni energiji, in kako zagotoviti, da bodo tudi te referenčne cene tudi dejansko količine dostopne gospodarstvu. Na drugi strani predstavili smo shemo, uredbo Evropske komisije o dovoljenih in sprejemljivih državnih pomočeh, se pravi, kako od referenčne cene navzdol pomagati s konkretnimi državnimi pomočmi vsem podjetjem, da bojo svoje stroške za energijo dejansko znižale, in samo dotaknili smo se sheme za tretja sklopa, to je pa shema za skrajšani delovni čas in pa za sofinanciranje čakanja na delo na domu. Vsi ti ukrepi, vsi ti zakoni bodo potrjeni naslednji teden. Vmes se bo štabna skupina, ki je odlično delovala, to je mešana štabna skupina med gospodarstveniki in pa ministrstvi, ki je odlično delovala v preteklih mesecu in pol, še sestala. Danes so bile zelo koristne pripombe strani gospodarstva, kako narediti shemo še bolj izvedljivo in operativno lažje izvedljivo, torej bolj učinkovito. Te se bojo integrirale v pripravo zakonskih tekstov in verjamem, da bomo na koncu prišli v parlament z predlogi zakonov, ki bojo ne samo dobri za gospodarstvo, ampak tudi izvedljivi in bojo tudi delovali brez velikih zapletov. Jaz bi se rad pri tem res še enkrat zahvalil vsem predstavnikom gospodarstva, ki so sodelovali ne samo danes, ampak v zadnjem mesecu, zato da smo lahko prišli do rešitve, s katero bomo lahko dosegli mednarodno konkurenčnost slovenskega gospodarstva v prihajajočih letih na področju oskrbe z energenti in s tem v resnici nadaljevali zelo uspešne trende, ki smo jim priča v zadnjem letu. Bom izkoristil to priložnost. Včeraj je bila ravno na obisku delegacija Mednarodnega denarnega sklada in tuje ocene o situaciji v Sloveniji so izjemno pozitivne. In tuje ocene o tem, kako se spopadamo in z inflacijo in z energetsko krizo, so ravno tako pozitivne. Mednarodni denarni sklad nas postavlja kot zgled tega, kako bi se morali s temi vprašanji soočati. Mi moramo pa zdaj poskrbeti, da bomo te pozitivne trende prenesli tudi v prihajajoča leta in verjamem, da v sodelovanju, plodnem sodelovanju, kot je bilo v zadnjih mesecih, bomo to tudi uspeli. Hvala lepa.